BBC, novica dneva. BBC bo po 14 letih ponovno obudil svojo znamenito otroško serijo Telebajski. Wow. Wow. Prava reč, BBC. Mi imamo Telebajske že od leta 91. In smo trenutno pri 24. sezoni. Tole je pa odlomek iz zadnje epizode. Sredi travnika lepega, Telebajski so doma. Toninki Binki, Cerar Dipsi, Lilijanko in Požidan. A, Lilijanko, ne smeš čez most. Šel boš predaleč. Prepovedan most. Joj, Lilijanko ni ubogal. Šel je čez most in vklopil antenico. Toninki Binki pa je to videl in Lilijanka zatožil. Cerar Dipsi temu ni verjel, zato je hotel dodatna pojasnila. Dobil jih je od pirnate sovice in zajčka skakavčiča. Skupaj so ugotovili, da je šel res predaleč. A Lilijanka je branil Požidan, ki je dejal, da je le preveril, če je most dovolj trden. Le kaj se bo zgodilo prihodnič? Meni je sam važen, da usklajujemo pokojnine. A ni carski zgledu, Toninki Binki. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.